Škoda, ne? Zakaj niso tisti tukaj, ki to kuhajo, a ne? Zakaj smo sam tisti, ki tega ne maramo? In potem se moramo lotiti stvari, ki jih ne maramo, da bi očistili prostor za naše otroke, a ne? Nevi kot po noči trupla žgem vesel juhej. Spuštam sajaš črni dim, ker sem črni, črni bim. Še mladenke, še otroke in še starke započis. Še sto dimnikov genal bi imel kot v Birkenau. Poči duša, vrak Katjuša, a vrjuden zidnih da. 43. Ej, še SS v peč bo šla. Takrat, če zdrav bom prav rad bi, korjev dneve in noči. Masten žovčen bode dim in njem črni, črni.